Добър вечер, драга гледалка, споштовани гледалци и добродошли у вечерних новицах Нова 24 ТВ. Slovenski volivci bodo v nedeljo odločali o treh pomembnih zakonih. O zakonu o vladi, namen katerega je postati evropski rekorder v številu ministrstev, o spremembah zakona o dolgotrajni oskrbi, s katerim želi Golob de facto ukiniti dolgotrajno oskrbo, ter o spremembi zakonodaje, ki regulira nacionalno radiotelevizijo Slovenija. Poslanci SDS so danes dali zaključno izjavo ob koncu referendumske kampanje. V prispevku, ki ga je pripravila Ines Kumalič, pa si poglejmo, kaj sporočajo državljankam in državljanom. V nedeljo je velik dan. Imamo referendum, ki je bolj pomemben kot volitve. Na volitvah smo izbirali ljudi, sedaj pa se odločamo, kako bomo živeli v prihodnosti. Z glasom za boste dali trenutni vladi vedeti, da potrdimo popolnoma vse, kar predlagajo, tudi če v našo škodo in da smo vodljivi kot ovce. To bo na široko odprlo vrata za nove in nove ukrepe, s katerimi bo omejevala ljudstvo in krepila svojo mrežo. Kdor želi, da vlada Roberta Goloba jemlje starejšim in daje ilegalnim migrantom, bo seveda glasoval za. Kdor želi, da je RTV Slovenija ideološki levi monolit, za katerega bo plačeval vse višji RTV prispevek, kot je napovedal gospod Robert Golob, ki je pisno zapisal, da se bo o financiranju RTV pogovarjal po sprejetju novega zakona, bo seveda glasoval za. In kdor želi plačevati vse višje davke, ob tem, ko najboljši podjetniki zapuščajo Slovenijo in je gospodarski razvoj iz rekordnih 9,8 strmoglavil na praktično nič in je 7000 novih nezaposlenih v enem samem mesecu dni, bo zagotovo glasoval za to, da se vlada debelo širi in da namesto, da bi zategnila svoj pas, zateguje pasove državljank in državljanov. Vsi tisti pa, ki ste prepričani, da je edino pravilno, da imajo prednost starejši, da je vredno ohraniti to, da je vsak starejši in vsak, ki potrebuje dodatno oskrbo, upravičen do 400 evrov pomoči, da ohranimo 30 evrov pomoči za elektronsko oskrbo in da imajo starejši prednost pred tujci, pred ilegalnimi migranti, boste glasovali proti. Tisti, ki smo prepričani, da mora RTV Slovenija ostati pluralna in ne želimo plačevati višjega RTV prispevka, in vsi tisti, ki smo prepričani, da mora Slovenija biti naklonjena podjetništvu, da je treba delo nagraditi, da je treba plače zvišati, ampak z zniževanjem davkov in da je treba razbremeniti ljudi in podjetništvo z zniženjem davkov in da je treba imeti vlado, ki bo razumna, evropska in bo zategnila pas pri sebi, in bo znižala davke torej, ne bo dodatno obremenjevala ljudi, pa bomo glasovali proti. Poslanka Alenka Jeraj pa je navedla razloge, zakaj v nedeljo treba glasovati proti zakonu o RTV. Ker namesto modernega zakona dobivamo slabo različico zakona iz 90-ih, ki je povzročil težave in kaos na RTV. Proti moramo biti zato, ker vladni zakon pomeni politizacijo javne RTV, proti, ker bodo v svetu namesto gledalcev in poslušalcev sedeli predvsem predstavniki provladnih, nevladnih organizacij, ki so jim ekskluzivno podelili to možnost, in proti, ker namen zakona ni urediti razmere na RTV, pač pa zamenjati vse vodstvene kadre, torej obglaviti javno RTV. Poslanec Černač pa je mnenja, da v nedeljo moramo glasovati proti temu, da se državna birokracija povečuje in da se ustvarjajo ministrstva za politične poražence. V nedeljo moramo glasovati proti temu, da se javna RTV preoblikuje v Golobovo TV, ki pa naj jo še naprej preko višjega prispevka financirajo davkoplačevalci. V nedeljo moramo glasovati proti temu, da se gledalcem in poslušalcem oduzeme možnost odločanja pri upravljanju javne RTV. V nedeljo moramo glasovati proti zato, da ostane nadzor nad 100 milijoni sredstev, ki se zberijo preko RTV prispevka, ne pa da se ta nadzor ukinja. In v nedeljo moramo glasovati zato, da pomagamo starejšim. Poslanci SDS pravijo, da v nedeljo ne bomo odločili o eni ali drugi politični stranki, temveč bomo odločili o treh za ljudi škodljivih in slabih zakonih. Odločali bomo o odvzemu pravic ljudem in o tanjšanju njihovih denarnic. Kot pravijo, gre za naše pravice, ki so uzakonjene in jih je treba ubraniti. Ubranimo pa jih lahko samo z glasom proti.
Bliža se referendumska nedelja. Rezultati javnomnenjske ankete Parsifal, ki je bila izvedena v obdobju od 21. do 23. novembra, kažejo, da so ljudje proti povečanju števila ministrstev in proti prekinitvi zakona o dolgotrajni oskrbi. Bohotenja ministrstev po Parsifalu ne podpira 50,7% anketirancev, za pa jih je 24,4%. Visoka je tudi abstinenca, saj se tega referenduma ne bi udeležilo kar 24,9% voljivcev. Referenduma o RTV Slovenija bi se udeležilo 72,5% anketirancev, zakon pa bi podprlo 40,7% anketirancev, proti pa bi jih bilo 31,8%. 27,5% anketirancev na referendum ne bi šlo. Referenduma o dolgotrajni oskrbi bi se udeležilo 70% anketirancev. Proti prekinitvi zakona o dolgotrajni oskrbi bi glasovalo 40,3% anketirancev, za prekinitev zakona o dolgotrajni oskrbi pa 29,7%. Referendumske pobude bodo uspele, če bodo hkrati zadostile dvema pogojema, in sicer, da bo proti zakonu morala glasovati večina voljivcev, ter da bo število glasov proti preseglo 1/5 vseh voljivcev. Vlada Roberta Goloba je na včerajšnji seji med drugim sklenila, da se bodo pripravile normativne rešitve za vračilo plačanih glob in stroškov prekrškovnih postopkov zaradi kršenja covidnih pravil, sredstva za to pa zagotovila iz proračuna. Poseben zakon naj bi bil pripravljen najkasneje do konca januarja 2023, zaustavili pa se bodo tekoči prekrškovni postopki, postopki v zvezi z opravljanjem dela v splošno korist, postopki izvrševanja nadomestnega zapora oziroma postopki prisilne izterjave globe ter postopki izterjave stroškov prekrškovnega postopka. A najbolj bode v oči dejstvo, da bo denar šel iz žepov davkoplačevalcev, in sicer okoli 1,7 milijona evrov. Ali bo to veljalo tudi v prihodnje, da če bodo protestniki nasilno ustavili reportažni avto ali snemalcu ukradli kamero, jih kazen torej ne bodo letela? Miroljubni protestniki pa bodo še naprej počeli, kar bodo želeli. Vlada je izdala nov ukrep o pomoči kmetom, katerega namen je omogočiti nadaljno proizvodnjo hrane. Ker se slovenski kmetje soočajo s hudimi posledicami vse splošne draginje, predvsem na področju energentov in gnojil, so pri Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije mnenja, da so ti ukrepi zgolj simbolični in ne vključujejo določenih predstavnikov živinorejske industrije, ki so ob draginji utrpeli tudi hudo škodo zaradi letošnje suše. Predsednik Roman Žveglič pravi, da sredstva vlade niso pomoč, temveč miloščina. Zaradi tega od vlade zahteva, da odlok razveljavi. Poroča Arjen Sajovic. Na Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije so kritizirali nov ukrep vlade, ki naj bi bil namenjen pomoči kmetom in jim omogočal nadaljno proizvodnjo hrane ter blažil posledice dviga cen goriv, elektrike in repromateriala oziroma gnojil. V letošnjem letu bo vlada vse skupaj izplačala dobrih 22 milijonov evrov pomoči in v naslednjem letu še 7,5. Del teh plačil bo zagotovljen tudi iz evropskih sredstev. A na KGZS zagotavljajo, da je to premalo in da je ta ukrep, ki je namenjen rejcem velike živine, zgolj simbolične narave in zapostavlja perutninske rejce. Ob tem dodajajo, da je želja vlade po pomoči dobrodošla in nujna, a da slednja mora biti saj taka, da je lahko rečemo pomoč. In da bo si kmet lahko saj en del teh stroškov, ki je imel za nabavo krme, tudi poravnal. Neprimernost tega vladnega ukrepa je Žveglič predstavil tudi na primeru enega od kmetov, ki ima v lasti živinorejsko kmetijo. Slednji je v želji, da bi lahko njegova kmetija z govedom nadaljevala svojim obratovanjem, zaradi suše moral dokupiti znatno količino krme in posledično imel občutno večje stroške. Za vse to je moral odšteti 17 tisoč evrov. Po tem včerajšnjem odloku, ki je bil na vladi sprejet, mu je vlada namenila 570 evrov pomoči, kar je samo 3,3% vsote, za katero je odštel. Tudi teh 570 evrov, ki bi mu jih vlada v okviru pomoči namenila, pa bi bilo štetih v njegovo dohodninsko osnovo. Saj je strani vlade ta pomoč videna kot dohodek. Kmet bo zato moral na račun te tako imenovane pomoči plačati še dodaten davek glede na dohodninsko osnovo. Na takšen način in na te vsote, ki sem vam jih povedal, se pravi, to še simbolika ni. Temu lahko rečemo mizerija. Kmetje nas seveda kličejo, da je to seveda sramota.
Žveglič je predstavil še eno izkušnjo enega od predstavnikov živinorejskega sektorja, ki spada med številne kritike tega ukrepa znotraj kmetijske industrije in je v obupu ter želji po pomoči klical na kmetijsko zbornico. Danes nas je klical kmet, ki na tržnici prodaja mleko, mlečne izdelke. In rekel, stranke, ki so kupovale, so rekle, se tole bi ti nam mogel zelo še enkrat, ker se vlada ti pomaga. Vlada je zdaj sprejela pomoč in boš dobil pomoč. Ne? Zakaj to prodajaš? Prav, da mu je tako naroden, da je stvari zložil nazaj v avto in se odpeljal domov. Ta odnos vlade je po mnenju predsednika KGZS podcenjujoč in ustvarja zgago ter razdor med slovenskim prebivalstvom. Tudi zato bo zbornica na vlado naslovila naslednje zahteve. Da vlada ta odlok razveljavi, da za pomoč živinorejskem sektorju nameni večja sredstva, da se v pomoč vključijo vse kmetije, ki redijo živali, tudi perutnina, kateri kmetje na lastnih površinah pridelujejo krmo za perutnino, kajti ta je izvzeta iz odloka. Žveglič še dodaja, da so bile njihove zahteve v podobni obliki, kot so bile podane danes, v predhodnih pogajanjih strani vlade prezrte. Prav tako z njihove strani niso bili deležni nobenega usklajevanja ali poziva k sodelovanju. Zato bo zbornica ponovno pisala na vlado, v upanju, da slednja vendarle izkaže primerno podporo slovenskemu kmetu. Saj ta vladni ukrep o besedah Žvegliča kljub svojemu nazivu dejansko ni izkaz nikakršne pomoči živinorejskemu sektorju, kot so sicer zapisali pri vladi. 25. novembra obeležujemo Mednarodni dan boja proti nasilju nad ženskami, ki ga je Organizacija Združenih narodov razglasila leta 1999 v spomin na kruto usmrtitev političnih aktivistk in sester Mirabal iz Dominikanske republike. Nasilje nad ženskami in dekleti je po besedah generalnega sekretarja Združenih narodov Antonija Guterresa najbolj razširjena oblika kršitve človekovih pravic na svetu, saj vsakih 11 minut žensko ali dekle ubije njen partner ali družinski član. Stanje je še poslabšala pandemija COVID-19, med katero se je povečalo fizično in verbalno nasilje nad ženskami, tako na delovnem mestu, kot tudi v virtualnem svetu. Tudi pri nas je stanje zaskrbljujoče, zato je danes na to temo v Ljubljanskem Cankarjevem domu potekala nacionalna konferenca o preprečevanju in odzivanju na nasilje nad ženskami. V prispevku poglejmo, kaj so povedali. Nasilje v družini predstavlja hudo kršitev temeljnih človekovih pravic, med drugim pravice do življenja, varnosti, dostojanstva in pravice do najvišjega možnega standarda telesnega in duševnega zdravja. Med žrtvami nasilja so pogosto tudi ženske. Na svetu dnevno umre kar 137 žensk zaradi partnerskega nasilja ali nasilja v družini. Ko so na naštetemu, pa moramo dodati še tako imenovane kolateralne žrtve, kot pravi tudi doktor Podreka, ki so lahko obojene poleg partnerke in pa seveda otroke, ki ob takšni tragediji ostanejo brez obeh staršev, ostanejo pa tudi zastanovani za vse življenje. V Sloveniji je eno od oblik nasilja doživela že vsaka peta ženska, povzročitelji pa so v 90% moški. Lani je bilo umorjenih 6 Slovenk, v prav vseh primerih pa je povzročitelj bil član družine. Za femicid je značilno predhodno intimno partnersko nasilje v obliki predhodnih groženj, zalezovanja, manipulacij, prestopanja dopustnih meja, podrejanja in ustrahovanja. Najbolj nevarno obdobje pa nastopi, ko se ženska odloči nasilju narediti konec, kar v nevarnost postavi njeno lastno življenje. Zato je treba krepiti ničelno toleranco do nasilja v celotni družbi in zaupanje v uradne inštitucije ter še dodatno zaščititi žrtve. Če pogledam iz prakse, je neodzivnost družbe na sam problem nasilja v družini, toleriranje nasilnih ravnanj, nestrpnost, še vedno globoko zakorenjena na naši družbe. Prav to, ki v praksi ugotavljamo, da še vedno velja prepričanje, da je nasilje v družbi zasebna zadeva, ki sodi na 4 stene in se družba ne želi izpostavljati. Statistika sama žrtvam, vsaj tistim, ki so preživele, ne pomeni nič, do nasilja pa je še zmeraj preveč tolerance. Preprosta rešitev je navadno najboljša. In velikokrat sem rekla, treba iti v vrtce, treba iti v šole, treba iti v srednje šole in tudi na fakultete. In ves čas delati na tem, da mora biti komunikacija nenasilna, da se moramo slišati drugega, ker tudi če je nekdo v stresu,
To ni opravičilo za karkoli, tudi če ima nekdo slab dan, to ni opravičilo za nasilje. Sodelovanje med tožilstvom in policijo, kakor tudi med drugimi inštitucijami, je sicer dobro, a so postopki z vidika žrtev prepočasni in dolgotrajni. A nasilje v družini gre tudi v drugo smer. Ko sem začela delati na Hiku, je bilo v enem trenutku zaskrbljujoče število, koliko žensk je prestalo kazen zapora, zaradi umora ali poskusa umora partnerja. In ta kazniva dejanja so zasedala drugo mesto, sicer v povprečju nekih premoženskih deliktov, ki so zelo sicer značilne za ženske. Da sem šla videti njihove sodbe in predvsem zaskrbljujoče dejstvo je bilo, da je bilo pri 85% žensk, ki so umorile partnerja ali partnerko dejansko žrtev nekega nasilja, pa sicer bližnjih družinskih odnosih. Slovenske raziskave nasilja v družini in posledično tudi nad ženskami kažejo, da nasilja v kar 2/3 primerov žrtve ne prijavijo. Pri 1/3 femicidov nad Slovenkami pa je storilec kršil sodno prepoved približevanja. Prepoved približevanja, ki jo zreče policija, ne nudi absolutne zaščite. Predvsem zaradi tega, ker policija ni na kraju 24 na dan, kontrolira občasno in zaradi tega veliko manevrskega prostora, zato da storilec lahko krši oziroma v našem postopku osumljena oziroma odločitev nasilja. Tukaj jaz vidim, da bi treba sistemsko okrepiti oziroma sprejeti tako zakonodajo, da je katere bi lahko tudi policija strožje ukrepala. Do nasilja je torej treba imeti ničelno toleranco, zato pa je potrebno medinstitucionalno sodelovanje, da se prijave žrtev ustrezno obravnavajo, z njimi pa se komunicira in se jih obvešča. Geodetska uprava Republike Slovenije je zaključila evropsko financiran program projektov e-prostor, v okviru katerega je med drugim digitalizirala in povezala nepremičninske evidence ter omogočila elektronsko poslovanje na področju urejanja prostora in upravljanja nepremičnin. Spremembe glede obdavčitve nepremičnin naj bi bile pripravljene v naslednjem letu in sicer v okviru napovedane davčne reforme. Te naj bi po načrtih začele veljati leta 2024. Novi nepremičninski davek naj bi nadomestil 3 obstoječe dajatve in sicer nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, davek od premoženja in pristojbino za vzdrževanje gozdnih cest. O stopnji davka se še ugiba od 0,1 do 1% tržne vrednosti nepremičnin. Levica pa je predlagala tudi progresivno obdavčitev stanovanj v višini 1,5%. Pričakovati je torej bistveno višje stopnje obdavčitve kot doslej, je pa premier Golob tudi napovedal obdavčitev celotnega premoženja in ne le nepremičnin. Kronična vnetna črevesna bolezen se lahko pojavi pri ljudeh vseh starosti. Ker imajo bolniki, ki dosežejo remisijo precej boljšo kakovost življenja, je pomembno, da redno jemljajo zdravila in poskrbijo za zdrav življenjski slog. Zdravniki, ki se s temi pacienti srečujejo v svojih ambulantah, so se v Mariboru zato udeležili srečanje, na katerem so strokovnjaki predstavili več informacij o tej bolezni, ki ima zelo raznolike simptome. Gastroenterologi že več let opažajo, da se število bolnikov s kronično vnetno črevesno boleznijo v Sloveniji povečuje. V prostorih Inštituta informacijskih znanosti v Mariboru je zato potekal že 5. mariborski dan KVČB. Gre za strokovno srečanje, namenjeno zdravnikom in medicinskim sestram, ki se na delu srečujejo s to kronično imunsko pogojeno boleznijo. Tudi kar se tiče, bom rekla, teže bolezni, se nam zdi, da se stanje nekako slabša, da so to teži primeri, tudi več pridruženih bolezenskih stanj, prizadetosti drugih organov imajo ti bolniki. Strokovnjaki sicer ugotavljajo, da je bolnikom danes na voljo več možnosti zdravljenja. V Sloveniji bodo zdravnikom tako kmalu dostopna še 3 nova zdravila, ki bodo blažila simptome bolezni in kontrolirala vnetje. Lahko rečem, da smo praktično neomejeni pri uporabi teh zdravil, nimamo nekih regulatornih omejitev, tako da če stroka odloči, da bolnik terapijo potrebuje, je tudi deležen. Zdravniki jasnih epidemioloških podatkov o razmerah v Sloveniji zaenkrat še nimajo, vendar pa ocenjujejo, da ima s kronično vnetno črevesno boleznjo trenutno težave približno 8 ali 9 tisoč bolnikov. Zbolevajo vedno mlajši bolniki na eni strani, z vedno težjimi oblikami bolezni, po drugi strani pa seveda z staranjem populacije kot take, imamo tudi vedno več bolnikov, ki so starejši, ki torej starostnikov z kronično vnetno črevesno boleznjo, ki imajo s tem težave in potrebujejo zdravljenje.
Strokovnjaki so se odločili, da bodo na srečanju v Mariboru letos obravnavali posebna stanja. Spregovorili pa so tudi o zapletih kronične vnetne črevesne bolezni, s katerimi se zdravniki morda srečujejo redkeje, a so kljub temu aktualni. Nekatere skupine pacientov tu še posebej izstopajo. To so otroci in sicer otroci res v zgodnem obdobju in mladostniki, ker to so za pediatre dve različni skupini. Potem imamo nosečnico, ki je vedno aktualen problem. Posebno se ti problemi spreminjajo z novimi zdravili in informacijo o teh zdravilih. Potem imamo problem nekih starostnikov, o katerih je premalo raziskav objavljenih. Zdravniki na nosečnicah ne morejo preizkušati novih zdravil, starostniki pa zaradi določenih dejavnikov, med katere sodijo pridružene bolezni, v raziskave pogosto niso vključeni. Vzroka same bolezni strokovnjaki med tem še niso uspeli opredeliti. Bolniki pogosto poročajo o bolečinah v trebuhu, driski in hujšanju, vendar pa so simptomi lahko zelo raznoliki. Zdaj, vsekakor je pomembna genetika, čeprav zdaj imamo 200 kandidatnih genov in ne znamo izkristalizirati, kateri je bolj pomemben. Pomembno so faktori okolja in to nekako uravnavamo, ampak vendarle, kljub temu je to samo hipoteza. Kot je povedala dr. Pernat Drobež, imajo strokovnjaki o bolezni vedno več informacij. Prav zato je izmenjava izkušenj in smernic za uspešno zdravljenje danes ključnega pomena. Kakovost življenja bolnikov, ki dosežejo remisijo, se namreč občutno izboljša. V Sloveniji je oljkarstvo panoga z dolgo tradicijo in z velikim potencialom za nadaljnji razvoj proizvodnje vrhunskega olja. Ob svetovnem dnevu oljk, ki ga obeležujemo 26. novembra, so dan prej v Pokrajinskem muzeju Koper predstavili svoje poglede na izboljšavo evidenc letnih količin proizvodnje oljčnega olja in ostalih ukrepov, ki bi lahko izboljšali ekonomski položaj oljkarstva v Sloveniji. Mlada in navdihujoča prevzemnica Martina Veršnik prihaja iz Primorske in je svojo kmetijo Oleja v Jagodjah nad Izolo prevzela od mame. Ekološko kmetijo odlikuje oljčni nasad starih sort. Poleg oljk pa pridelujejo tudi fige, češnje in različna zelišča. Kot pravi, oljkarstvo kot panoga zagotovo drsi v sektor v težavah. Zakaj tako mislim? Zato, ker v trenutnih razmerah ne moremo govoriti o nekem konkurenčnosti oljkarskega sektorja, predvsem zato, ker se pridelovalni stroški so že tako visoki in še višajo se, po drugi strani pa odkupna cena ne dosega tega višanja in ne pokriva pridelovalnih stroškov v mnogih primerih. Samo oskrba z oljčnim oljem v Sloveniji v povprečju znaša le 25%. V dobrih letinah je mogoče proizvesti do 1000 ton oljčnega olja. Žal pa je bilo v zadnjih letih zaradi neugodnih vremenskih razmer ali oljčne muhe več slabih letin. Pridelovalni stroški pa so zelo visoki. In da bo v prihodnje potrebno razmišljati tudi o investicijah v oljkarstvu na način proizvodno vezanih plačil. Če tudi mogoče uradne evidence ne nakazujejo tega, to zaznamo oljkarji. Izključno z dobrimi evidencami bomo lahko izračunali tudi tisti BDV, ki odločno vpliva na to, ali pač ena panoga paše v tak položaj. Mene najbolj zanimivo to, da uradne evidence so odraz stanja med registriranimi oljkarji, vestnimi oljkarji, tistimi, ki evidence izvajajo. Mene zanima, kakšno je stanje med tistimi, ki tega ne počnejo. Slovenija je majhna proizvajalka oljčnega olja. Delež proizvodnje slovenskega oljčnega olja v mednarodnem okolju količinsko v tonah predstavlja le 0,2% svetovne proizvodnje. Panoga iz tega stališča bi bila dejansko kot rečejo, samooskrbna, ki bi dosegli 80 in več procentov samooskrbe. Tiskrat bi lahko govorili, da panoga nima težav. V Sloveniji imamo zaščiteni dve ekstra deviški oljčni olji zaščiteno označbo porekla in sicer ekstra deviško oljčno olje slovenske Istre od leta 2017 in oljčno olje Istra, ki je bilo zaščiteno skupaj z Republiko Hrvaško. Pred časom, če bi omenil zaščiteno oznako porekla, je bilo to dejansko več kot 80 proizvajalcev vključene v ZOP, ker so imeli sofinancirane te analize. Zdaj, ker tega ni več, smo padli pod 40 proizvajalcev. Zaradi vseh teh težav težko dobijo mlade prevzemnike, ki bi s panogo nadaljevali.
Povezovanje mora biti po mojem mnenju povezano s prepričanji in tudi usmeritvami posamezne kmetije in ni nujno vedno sektorsko. Zdaj so vsi ukrepi usmerjeni v sektorsko povezovanje, jaz tukaj vidim velik potencial v medsektorskem povezovanju, ker na ta način bomo dobili družbo enako mislečih proizvajalcev, ki bodo uspešni tudi na trgu in tudi konkurenčni na mednarodnih trgih. Kot pravi Kante, bi za reševanje teh problemov mogli oljkarstvo vklopiti v nek sektor, s pomočjo katerega bi dobili dodatna sredstva. Hrvati, na primer, imajo subvencionirano oljeno prodajo. Oni dobijo, na primer, 10 kun po litru olja, ki so ga prodali. Ne? Tako bi mogli, pri nas bi mogli dejansko se nasloniti na to in subvencionirati pridelavo ekstra deviškega oljčnega olja. Sej to je tisto, kar mi želimo. Kot sporoča oljar Hrvatin, Slovenija ne bo nikoli samooskrbna z oljčnim oljem. Razlogi za to pa so. Omejena kmetijska zemljišča primerna za oljčnike, geografska lega, klimatske spremembe, pomanjkanje vode in s tem nenamakanje, kar ne omogoča konstantnih letin. Posledica je, da v pomanjkanju oljčnega olja uvažamo leto iz drugih evropskih držav, kar sicer ni nič narobe. Narobe je to, da to olje niso ustrezno označena, da prihaja do zlorab, da se trži kot oljčno olje pridelano v Sloveniji. Kot pravi, je čas, da začnemo spoštovati uredbe in pravilnike in te tudi izvajati. Ker se tudi v zelenjadarstvu, sadjarstvu in vinogradništvu metode dela nenehno spreminjajo in napredujejo, je zelo pomembno, da se kmetovalci redno seznanijo z novostmi. Na Fakulteti za kmetijstvo in biosistemske vede v Hočah bodo od 29. novembra do 1. decembra zato potekali Lombergarjevi dnevi. Gre za strokovne posvete, na katerih bodo sodelovali tako domači kot tudi tuji strokovnjaki. Mateja Hrenič. Konec novembra se bodo začeli letošnji Lombergarjevi dnevi, na katerih bodo tudi tokrat sodelovali znanstveniki, strokovni delavci in kmetovalci, ki se ukvarjajo z vinogradniško, poljedelsko in sadjarsko pridelavo. Mednarodni strokovni posvet bo razdeljen na 3 dni, uvodna predavanja pa bo izvajalo Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. 29. 11. se dobimo prvi zelenjadarski dan na Fakulteti za kmetijstvo in biosistemske vede v Hočah. In nadaljujemo potem naslednji dan z vinogradniškim dnevom in zadnji dan v petek 1. 12. še s sadjarskim posvetom. Strokovnjaki z področja zelenjadarstva bodo spregovorili o novih smernicah varstva vrtnin. Veliko pozornosti bodo posvetili oviram pri kemičnem varstvu in bolj okolju prijaznim metodam varstva, spodbujanju in krepitvi vrtnin. O plevelih v čebuli in pa uporabi žvepla pridelavi zelja. In pa še eno zelo zanimivo predavanje, ki bo govorilo o uporabi mikroorganizmov za varovanje rastlin. Zelenjadarskemu posvetu bo sledil vinogradniški dan na temo trajnostnega in ekološkega vinogradništva, priložnosti in prihodnosti. Na dogodku bodo med drugim sodelovali tudi specialisti iz Avstrije, ki bodo predstavili trenutno stanje in prihodnost odpornih oziroma interspecifičnih sort trte. V nadaljevanju bomo spregovorili o tehnologijah z brezostankov FFS-jev in pa podali bomo izkušnje uporabe bočnih protitočnih mrež, ki se zdaj vedno bolj pogosto uporabljajo v vinogradništvu. Lombergarjevi dnevi se bodo na to nadaljevali še 17. sadjarskim posvetom, kjer bodo predstavniki Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano sadjarjem predstavili novosti in usmeritve skupne kmetijske politike, ki začne veljati januarja prihodnje leto. Seveda pa bomo nadaljevali z tujimi strokovnjaki. Letos imamo strokovnjake iz sadnega vrta Evrope, da tako rečem južne Tirolske, iz njihove sadjarsko-vinogradniške poskusne postaje v Leimburgu. Glavna tema letošnjega sadjarskega posveta je pridelava in skladiščenje novih odpornih sort jablan. Kakšni so trendi in pa sortna politika na evropskem nivoju, tudi v Ameriki, to se pravi v svetu, seveda tudi na južnem Tirolskem in kaj bi prišlo v poštev tudi za naše slovenske sadjarje, kaj bomo sploh še lahko v bodoče sadili tudi od sort. Dogodek je namenjen predvsem kmetom in širši strokovni javnosti. Seveda so vedno zelo vabljeni mladi, se pravi študentje, dijaki, za katere
tudi prostop. Za tiste posameznike, ki se ukvarjajo s kmetijstvom in ki jih zanimajo aktualni izzivi, tovrstni posveti predstavljajo edinstveno priložnost. Saj bodo na dogodku prisotni tako znanstveniki in strokovnjaki, kot tudi predstavniki različnih podjetij. Neločljiv del decembrskega dogajanja v Mariboru je že vrsto let tudi festival ustvarjanja, druženja in svetlobe, znan pod imenom Vilinsko mesto. Organizatorji so pripravili vrsto dogodkov, ki bodo navdušili najmlajše in tudi starejše obiskovalce. Poroča Tatjana Filipič. Mariborski festival ustvarjanja, druženja in svetlobe Vilinsko mesto ponovno odpira svoja vrata. Letošnji program vključuje kar nekaj programskih novosti, po besedah Urške Košice pa si prizadevajo, da bi Vilinsko mesto postalo osrednji kulturni izobraževalni festival, ki bi v mestu vključeval vse pomembne institucije. V letošnjem letu so med žanre dodali še šport. Povezali smo se z olimpijskim festivalom Evropske mladine OFM, ki bo drugo leto potekal v Mariboru, in sicer skupaj smo z Robertom Krežjem in ekipo OFM pa z Markotom Mano skoncepirali novo kulturno športno panogo Vilinski hojatlon. Odvil se bo v soboto 3. decembra, obenem pa bodo gostili tudi otroško olimpijado. Na pravličnem dogodku, ki se bo odvil na zimski solstici 21. decembra, bodo obujali običaje naših prednikov. Programu so dodali humanitarni sejem, ki bo potekal v 3 terminih. Na obisk pa prihajajo tudi dobri možje. Letos bodo priredili tudi kuharske delavnice. Pekli bomo piškote oziroma kuhali knedle in oblikovali presno pecivo. Obiskovalce pričakuje tudi Vilinski dvor, ki svoja vrata odpira 12. decembra. Tukaj bodo potekale ob petkih pravljice, ob sobotah do poldan pa plesne delavnice. Na Vilinskem odru pa se bo odvilo tudi nekaj koncertov. Z nami bo pa tudi Vilinska lača, to bo pa ob sobotah ob 8:30, ko se bodo predstavili mladi glasbeniki. Ob sobotah se bodo odvijale predstave za otroke, ustvarjalne delavnice pa se bodo odvijale v Vilinski izbi, Vilinskem studiju in Vilinski sobani. Vilinska izba je usmerjena predvsem v rokodelce in spoznavanje kulturne dediščine, kjer se bomo srečali med drugim tudi z lončarstvom, mozaikom in pa izdelovali adventne venčke. Vilinski studio je tisti, ki je namenjen sicer mlajšim in bo na voljo raziskovanje svetlobe in sence, gledaliških gibalnic, izdelovanje čarobnih palčk. Izdelovanje voščilnic in spoznavanje reciklaže bo potekalo v Vilinski sobani, kjer si bodo obiskovalci lahko ogledali tudi razstavo Plastelinčica in časopis avtorice Alenke Spacal. Kot pravi Peganova iz društva Hiša, pa bo kmalu na ogled svetlobna instalacija, ki jo pripravljajo skupaj z dijaki Srednje šole za trženje in dizajn. V sklopu festivala bo potekala delavnica uličnega gledališča. 28. pa smo malo bolj poetični in malo bolj glasbeni. In sicer bomo skupaj z Slem zverinami ustvarjali poezijo, skupaj z publiko seveda, in se podali v glasbene vode dueta Kuda Koda. Festival ustvarjanja, druženja in svetlobe Vilinsko mesto, ki ga pripravlja Narodni dom s partnerji, bo potekal od 2. do 28. decembra. In kaj pravijo meteorologi? Konec tedna bomo imeli lepo vreme, čeprav na zahodu in severu zjutraj z nekaj oblaki, ki pa se bodo čez dan razkadili. Po oglasih ne zamudite vremenske napovedi, kakor tudi zanimivosti o umetniku, čigar slike so v obdobju nacistične Nemčije odstranili iz muzejev. Po noči se bo pooblačilo, po kotlinah v notranjosti bo še megleno. Na Primorskem bo proti jutru zapihala burja. Jutranje temperature bodo od -3 do 2, na Primorskem okoli 7 stopinj Celzija. Jutri bodo poldne še pretežno oblačno in marsikje v notranjosti megleno. Čez dan pa se bo v zahodnih in severnih krajih delno zjasnilo. Na Primorskem bo pihala šibka do zmerna burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 4 do 8, na Primorskem pa okoli 15 stopinj Celzija. V nedeljo bo na Primorskem jasno šibko burjo. Drugod bo deloma jasno, več oblačnosti bo v jugovzhodnih krajih. Zjutraj in dopoldne bo po nekaterih nižinah megla.
Dobrodošli spet nazaj v novicah. Premožni zbiratelji so za umetniška dela priznanih slikarjev pripravljeni odšteti tudi zelo visoke zneske. Na dražbi v Berlinu se bo tako kmalu znašel tudi avtoportret nemškega slikarja, katerega dela so nacisti leta 1937 odstranili iz muzejev in galerij. Dražbena hiša ocenjuje, da bo kupec za sliko odštel od 20 do 30 milijonov evrov. Poglejmo. Ljubitelji umetnosti so po več desetletjih znova imeli priložnost, da so si v Berlinu ogledali enega izmed portretov nemškega slikarja Maxa Beckmana. Beckman, ki se je rodil leta 1884, je v svojem življenju naslikal veliko avtoportretov. Za njegove slike pa je poleg črnih obrobin in izmaličenih podob značilno tudi temačno vzdušje. Njegove umetnine so nacisti v 30. letih 20. stoletja označili za izrojeno umetnost in odstranili iz muzejev. Bil je eden izmed najpomembnejših umetnikov tistih časov, zaradi tega, kako je slikal, kako je razmišljal in zaradi njegovih motivov. Ti se seveda niso skladali željami nacističnega režima, glede tega, kakšna bi morala biti umetnost. Umetnina z naslovom Avtoportret rumeno roza je bila naslikana leta 1943, v času Beckmanovega izgnanstva v Amsterdamu. Gre za sliko, ki jo je podaril svoji soprogi. Ta pa je umetnino obdržala vse do svoje smrti leta 1986. Avtoportret je nato postal del zasebne zbirke v Švici. Moraš pomisliti na to, kako je možno, da je lahko v času bombardiran in preganjan nastal tako spokojen obraz. Portret se je v javnosti nazadnje pojavil v 90-ih letih prejšnjega stoletja. Slika je zato privabila veliko ljubiteljev umetnosti. Mnogi ugibajo, da bo umetnina, ki bo v začetku decembra prodana na dražbi, morda pristala v rokah azijskih ali arabskih kupcev in da zato morda ne bodo imeli druge priložnosti, da bi si jo ogledali pobliže. Seveda sem še posebej vesel, da bom lahko prodal takšno umetnino. Morda bom to lahko storil le enkrat v življenju. Kot vsi ostali sem tudi jaz zelo navdušen in neučakan, pa tudi ganjen. Avtoportret je po ocenah strokovnjakov vreden od 20 do 30 milijonov dolarjev. Za sliko pa naj bi se poleg različnih muzejev in ostalih ustanov zanimalo tudi več zasebnih zbirateljev. Beckmanove umetnine na dražbah dosegajo zelo visoke cene. Dražbena hiša Christie's je eno izmed njegovih slik leta 2017 prodala za kar 41 milijonov evrov. To so bile večerne novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Vabimo pa vas, da še naprej ostanete v naši družbi in si ogledate oddaji Kdo vam laže z Borisom Tomašičem in zmeraj aktualno temo dneva, ki jo vodi Aleksandra Jug. Nasvidanje.